Cenjene gledalke, spoštovani gledalci v oddaji Aktualno, se tokrat pogovarjamo s Ksenijo Štefko Bognar in sicer Las pri dobrih ljudeh o projektu Obišči in razišči las pri dobrih ljudeh. Ksenija Štefko Bognar, lepo pozdravljeni. Pozdravljeni. Danes govoriva o projektu Obišči in razišči las pri dobrih ljudeh, ki gradi skupno turistično zgodbo za območje od Mure do Lendave. Ki je temeljni namen oziroma kaj je temeljni namen tega projekta? Ja, dejansko temeljni namen tega projekta je, da izboljšamo, povežemo in pa združimo celotno ponudbo našega območja pri dobrih ljudeh, se pravi območje ravenskega in dolenjskega dela Pomurja. V projektu ste pripravili več predstavitvenih filmov, brošur, promocijskih fotografij. Kaj ste želeli z njimi poudariti in kaj si lahko gledalci deloma ogledajo na zaslonih? Je tako. Torej vsak film ima tako rekoč neko svojo rdečo nit oziroma glavni poudarek. Tako recimo nekateri filmi prikazujejo kulturno ali sakralno dediščino našega območja, drugi prikazujejo različne možnosti preživetja prostega časa, spet drugi poudarijo različne znamenitosti našega območja ali pa prikazujejo, na primer, kako lahko družina preživi en čudovit dan na našem območju. Filmčki so dejansko bolj kratki, ampak zelo dinamični in prikazujejo mnogo skritih kotičkov našega območja in pa lepoto našega območja, ter seveda želijo s tem oziroma na ta način privabiti obiskovalce, da obiščejo in raziščejo seveda naše območje. Kaj so bila vaša izhodišča pri projektu ali morda bolje vprašano, kje ste videli največ neizkoriščenega turističnega potenciala? Ja, dejansko mi smo v preteklosti pri lokalni akcijski skupini imeli že podoben projekt, sicer bolj kot mobilna aplikacija, ki se je imenovala Prekmurski turistični vrtiljak. Tudi tam je sam princip bil podoben, saj smo želeli na enem mestu dejansko združiti različne ponudbe našega območja. Sedaj pač obišči in razišči območje las pri dobrih ljudeh, nadgradnja tega. Želimo pa seveda, da ta projekt koristi dejansko celotnemu območju, ne samo določeni lokalni skupnosti ali občini. Saj pri našem vsakdanjem delu večkrat slišimo oziroma pač od oseb, ki delajo več na tem področju, slišimo, da dejansko ponudba na našem območju nekako ni povezana, da so recimo bolj izpostavljeni samo tisti že večji turistični ponudniki oziroma lokalni pridelovalci, predelovalci. In želja nekako je že kar nekaj let prisotna, da bi se dejansko nekje na enem mestu združila vsa ta ponudba, da je bolj pregledna in da ponudniki dejansko tudi med sabo sodelujejo, saj imajo tako eni kot drugi potem vedno več koristi od tega. Torej, temeljni rezultat projekta je spletna platforma. Kaj pomeni za obiskovalca in zakaj je takšno komuniciranje danes neobhodno potrebno oziroma pomembno za razvoj regije? Je tako. Eden izmed glavnih rezultatov našega projekta je vzpostavljena spletna platforma, ki seveda v današnjem svetu je zelo pomembno, da so pač informacije vedno dostopne, ne glede na kraj, ne glede na čas. Spletna platforma omogoča tudi doseg širšega občinstva. Prav tako lažje tudi aktualiziraš določene stvari. In v današnjem svetu je dejansko digitalna prisotnost skoraj nujna za uspeh. Veliko ste povedali že, oziroma nekaj ste povedali že, kaj najdemo na tej platformi in kako konkretno podpira povezovanje lokalnih ponudnikov in destinacij. To pa je še vprašanje, kajti veliki ponudniki, ste sami povedali, so se predstavljali, ampak posamično. Tukaj jih pa zdaj najdemo skupaj.
Tako, se pravi, naša spletna platforma je dejansko razdeljena na več delov. Imamo recimo en del, kjer lahko najdete informacije, kaj vse lahko raziščete v našem območju, kaj lahko vse doživite, kakšni dogodki in prireditve so recimo v našem območju. Prav tako najdete informacije o tem, kje lahko se dobro je in pije. V prihodnje pa želimo spletno platformo tudi nadgraditi z kolesarskimi in pohodniškimi poti. Se pravi, naša želja je dejansko, da se čim več pridelovalcev, predelovalcev, ponudnikov različnih storitev pridruži tej spletni platformi, da dejansko obiskovalec, ki pride v naše okolje, ima na enem mestu čim več informacij in po mojem mnenju je to korist za vse, saj če gre obiskovalec k enemu ponudniku, bo lahko mogoče s pomočjo naše spletne platforme raziskal tudi bližnje okoliše in se še komu podal. Govoriva o turističnem produktu in razvili ste ga v sklopu projekta. Kako ste ga približali različnim ciljnim skupinam? Torej, eden izmed naših produktov je, kot že večkrat omenjeno, naša spletna stran, ki je po mojem zelo privlačna in enostavno za uporabo, se vidiš takoj, kje so informacije. Kot drugo smo razvili oziroma sestavili tudi tako imenovane dobre košarice. To sta dejansko dva različna zabojčka, ki ju na spletu najdete pod imenom Luis in Paula. V teh košaricah oziroma zabojčkih pa najdete različne izdelke lokalnih ponudnikov, pridelovalcev in predelovalcev. Luis je recimo mogoče bolj namenjen za moške, saj vsebuje vino, oreščke, potem tudi čilijevo omako, slane palčke. Pavla je pa mogoče bolj za tiste ženski del, ker najdemo notri recimo sadne trakce, aronijev sok, potem tudi med ali pa ekološki čaj in marsikaj drugega še seveda. To so torej košarice, kateri deli območja pa so se z izvedbo projekta še posebej izpostavili in kako so vključene zgodbe krajev, kot so Lendava, Renkovci ali Bukovniško jezero? Ja, tako. Malo bolj so mogoče res dejansko izpostavljene že tiste bolj znane turistične točke našega območja, so pa prikazani tudi skriti kotički, ki se nahajajo ob teh območjih. Predvsem pa tudi smo želeli predstaviti novejše zgodbe, ki so se v zadnjih letih razvili na našem območju in pa dejansko tudi ponudbo, s katero se še prebijajo na trg. Kako pomembno je, da danes lokalna območja komunicirajo z obiskovalci preko digitalnih kanalov, družbenih omrežij in sodobne predstavitve? Ja. Zdaj, če ste ustvarili spletno platformo, izhajam iz tega, da je to zares zelo pomembno tudi za vas in ta projekt. Ja, tako. Torej, kot že omenjeno, v današnjem svetu brez digitalne platforme skoraj ne gre, če želiš uspeti. Ker pač, kot že rečeno, mora biti informacije dejansko vedno dostopne, zato smo velik poudarek dali tudi na privlačnost in preglednost same spletne strani. Smo pa recimo prav tako objavljali na različnih družbenih kanalih, kot so Facebook, TikTok in pa Instagram, saj želimo dejansko nagovoriti čim širšo ciljno publiko, se pravi od mladih do starejših, potem tudi za družine ali pa kakšne pustolovce in podobno. Kako bo projekt Obišči in razišči vplival na prihodnost las pri dobrih ljudeh, ne le za turizem, ampak tudi za prebivalce in ne nazadnje gospodarstvo? Ja, naša želja je seveda, saj smo ravno zaradi tega to vzpostavili, da bo pač tale spletna stran zaživela tudi dejansko po koncu projekta, da se nam bo pridružilo čim več pridelovalcev, predelovalcev, ponudnikov storitev, tako da na tem mestu bi mogoče povabila, da obiščete našo spletno stran in se oglasite pri nas, da vas tudi združimo. Upajmo, da bodo ti, ki so že predstavljeni in ki bodo še predstavljeni, da bodo seveda dobili tudi določeno promocijo, da se bodo lahko predstavili in seveda, da jih čim več ljudi obišče in da potem seveda na podlagi tega imajo tudi oni več zaslužka.
Kar pomeni potem več obiskovalcev, Tako. boljši turizem in seveda tudi gospodarstvo s tem malce podpremo. Tako, eno gre z roko v roki z drugim. Ksenija Štefko Bognar, najlepša hvala. Tudi vam. Spoštovani gledalke in gledalci, z nami je bila v tokratni oddaji Aktualno Ksenija Štefko Bognar z Las pri dobrih ljudeh.